Kar po kaminsku plezite, pa pazite, da bo rit skusal s tem, pa bo. Evo, zadnje špranje, bi si dal. Če ki malo ga odbil, bi se dal komod skos. Dokler ne bo sile, ne bomo razbijali. Škoda kapnikov pa macole. To pa bo nekaj velinska. Ej, fant je dost nakladen, ne pejmo raj pogledat, kakšno zgleda ta nova velika dvorana. Kaj če mi imamo knepo jeli? Prostor je prav primeren za piknik. No, pa poglejmo, kaj smo prinesli s sabo. Se bom pustila presenetiti, da vidim, če se boste kaj izkazali. Nič ne boš gledala. Ma, boš počakala, pol pa. Papriko jejte, je dobra za lepo kožo. Karoten v rdeči barvi je pa dobro še za oči. Nikaj zamišljen si, o čem lepem premišljuješ. Pro kaj bi pa ti rad mislil? Na pomlad. Lužnice v bregu. A moram še jaz povedat? Rajš ne bi. Glej na glej, ker zaspal je. Stavim, da sem okej lepega sajna. Čas, točno prot shodu. Bo pa pol shodni rov. A je kje, kje še da pogledat, ali je to konc jame? Še na drugo stran podora moramo je pogledat. Tam še nismo bili.
čez gre rov še naprej. Ja, kako bomo pa čez pršal? Bomo pa opremali prečko štrikom. Še prej bomo pa dol pogledali, če ni kakšnega nadaljevanja. Sam, za razsvetljavo smo pa že veli na kratko. Kar bitka bo treba počasno novo napomniti. Se imamo tudi elektriko, ampak vse eno. Ja, razjerem kar bite pa pri vhodu. Ajde, držte se. Ni pusti ful ali ne, potapel se ne bomo, saj se nimamo s čim. Pemo raj naprej po suhem. Tako lepo je spoliran, kaj ga kdo na brusu. Mater, kakšen blat! Tle pa precej piha. Lega, mokronožec.